shoot you, Molly. Okay. Oh. Sande konc. Mislim, kakor je lepo, gledališko življenje je pravzaprav težko. Je, mislim. Je pa tudi tako zelo lepo. Je, tako, gledališko življenje je v bistvu, kot da bi skoncentriral sto nekih človeških življenj v eno življenje. Naporno, intenzivno, pa tudi lepo. Ampak je kar naporno. Veš kaj, jaz se vsakokrat vprašam, kaj je meni tega treba bilo? Dete bilo, dete ljubo. Ja, ne vem odgovora. Ne veš? Mislim, kaj to je, kaj, mislim, taka muka, mislim, muka, ni muka, ne, ampak naporne. Ja, no je, kakšne predstave so, ne? Ko je vaje, naporno, zdaj je naporno, ne dobro, zdaj, če zdaj na par predstavu, pa bomo malo boljše, ne. Mislim, bomo bolj relaksa, ne bomo. Pa še eno premiero, pa še eno. Jo, točno, še premiero imamo v Mariboru. Mama. Prišamo se koncu predstave v Mali Dravi.